Dragi brati in sestre, pozdravljeni na tretjo postno nedeljo, ko premišljujemo sloviti dogodek Jezusovega očiščenja templja. Kako je Jezus očistil templj? Ta nenavaden dogodek je za nas lahko zanimiv vsaj z dveh vidikov. Prva misel, ki se nam lahko pojavi, ko beremo, poslušamo o tem dogodku, je to, kako se Jezus razjezi. To nas lahko najprej prevzame, to nas lahko najprej pritegne našo pozornost. Vprašamo se, kako vendar, ali se jeziti res še dobro, a je to nekaj dobrega sploh lahko, krščanskega, kot bi rekli. Namreč vemo, da veliko krat so nam vsaj v preteklosti govorili, da je jeza nekaj slabega, da je to greh. Ali je torej Jezus, ko se je takole razjezil, očitno se je razjezil, ko je iz templja pregnal vse te trgovce in živali, ali je Jezus grešil, ko se je tako razjezil? Iz samega svetega pisma, iz različnih mest v svetem pismu lahko ugotovimo že, da jeza po sebi ni nujno nekaj slabega. Kakor pravi nekje v Novi zavezi, če se jezite, glejte, da ne grešite. Tako torej lahko najprej razmišljamo o pomenu jeze. In ob Jezusu ravno vidimo, da očitno je jeza v nekem trenutku, v nekih okoliščinah, lahko tudi za nekaj dobra. Lahko si mislimo, da je ta njegov izbruh, če bi tako rekli, jeze, pravzaprav izraz njegove velike gorečnosti za Božjo stvar, za Boga. Da je to izraz njegove globoke strasti za Boga, za čistost bogoslužja oziroma templja, v katerem naj bi ljudje častili Boga. In še nekaj je to zelo pomembno. Če bi kdo še vedno govoril, bi rekel, ja, pa vendar je s tem naredil škodo marsikomu od teh trgovcev tam, ki so trgovali. Še ena taka podrobnost je, ki je lahko zelo pomenljiva. Namreč, ko pravi izvrvi, je spletel bič, ter vse izgnal iz templja z ovcami in voli vred. In potem pravi, menjavcem je raztresel denar in prevrnil mize, prodajalcem golobov pa rekel, spravite proč vse to in iz hiše mojega očeta ne delajte tržnice. Spravi, da lahko vidimo neko razliko med tem, kako je menjavcem raztresel denar, prevrnil mize, s tem še ni rečeno, da jim je ta denar zdaj kar ušel, da ga potem niso več dobili. Prodajalcem golobov je pa bolj milo, lahko rečemo, ne? Jim je samo povedal, samo rekel, spravite proč se to, ni jim zdaj razgnal golobov in razbil njihovih stvari. Skratka, se vidi nek razloček, neka razlika je tu. Lahko iz tega sklepamo, a ne? Vendar le Jezus še vedno obvladuje svojo jezo. Ta njegova jeza ni neka uničujoča, vse uničujoča, škodljiva jeza, ampak je še vedno nadzorovana. No, to je prva misel. Druga misel, kaj pravzaprav nam s tem dogodkom Jezus sporoča? Kaj govori za nas danes? To se je zgodilo pred 2000 leti nekako. Kaj pa to pomeni za nas? Lahko se nekako privoščljivo, mogoče, ne, sedaj, ko premišljujemo ta dogodek, nasmihamo vsem tem trgovcem, ki so tam barantali, na nepravem mestu in upravičeno jim privoščimo, ne, prav vam je, da se vam je to zgodilo. Vendar je veliko bolj pomembno, da se vprašamo, kaj pa to meni sedaj Gospod sporoča.
po tem dogodku, ki je tako na ta način opisan na začetku Janezovega evangelija. Ko Janez, evangelist Janez, zanj je znano, da piše zelo simbolno, globoko, z mnogimi prenesenimi smisli, da se ne smemo torej obesiti preveč na dobesedni smisel tega, kar beremo pri njem. On očitno opiše ta dogodek na tak način, da nas usmerja na globlji pomen tega dogodka. Ko omenja Pasho, Veliko noč, je to že prvi znak, da nas spominja na Jezusovo Veliko noč. In potem, ko Jezusa sprašujejo, kako boš, torej kakšno znamenje nam pokažeš, da smeš tako delati, jim Jezus odgovori, podrite ta tempelj in v treh dneh ga bom postavil. In potem Janez lepo razloži, da gre tu za vstajenje od mrtvih, da Jezus misli na vstajenje od mrtvih in na tempelj svojega telesa. To je zdaj nekaj zelo pomembnega za nas kristjane. Kasneje bo apostol Pavel razumel, da smo vsi kristjani po krstu vključeni v skrivnostno Kristusovo telo, ki je Božji tempelj, ki je tempelj Svetega Duha, ki je Božja cerkev. In naše telo, moje telo, je tempelj Svetega Duha, v meni prebiva Sveti Duh. In Jezus bo sam razložil, da Bog želi častilcev, ki ga bodo častili v duhu in resnici. Jezus ne odpravlja judovskega templja, pač pa preseže bogoslužje, bogočastje, ki bi bilo osredotočeno zgolj na tempelj, preseže, tako da nas vodi v tisto pravo duhovno češčenje, ki je češčenje v duhu in resnici, v svetem duhu in resnici. In smo mi, vsak od nas, sedaj Božji tempelj. Torej, potem se lahko vprašamo, kje potrebujem morda jaz očiščenja, da me Jezus očisti? Kje želi Jezus, da jasno postavimo meje med tistim, kar spada v ta Božji tempelj, ki sem jaz sam, kaj še lahko sprejemam, kaj lahko dopuščam, da v meni prebiva, da me navdihuje, da me vodi, česa pa nikako ne smem dopustiti, da prebiva, stanuje v meni. Čemu se moram odpovedati, odreči, česa moram biti očiščen? To je sedaj vprašanje.